Barbara je prepričana, da so njenega 20-letnega brata umorili, ker ni želel sodelovati pri umazanih poslih kriminalne združbe, ki naj bi takrat ali pa morda to počne še danes delovala v vojašnici Franc Rozman Stane. Od preprodaje orožja do preprodaje mamil, s tem, da smatramo, da pri Blažu je šlo za mamile. In enostavno so ga želeli, bi se reklo, prisiliti v sodelovanje, ker smo tudi živeli blizu italijanske meje, takrat je bila še pač meja z Italijo, in ker ni želel sodelovati, mogel bi voziti neke kamione, ki bi bili pač polni droge, je odklonil to sodelovanje in to ga je stalo življenje. Uradni razlagi, da se je Blaž ustrelil sam, v sence, s Kalašnikovim, le nekaj dni pred iztekom služenja, avtorica knjige ni nikoli verjela in 15-letno raziskovanje, pogovori, telefonski klici, pisma, med drugimi je dal prav tako imenovani pojoči major Ladislav Troha, ki se je tudi sam znašel pred zidom molka in zasmehovanja, ko je opozarjal na hude nepravilnosti v vojski, no v teh letih se je nabralo za 3 fascikle gradiva, ki sicer uradno ne dokazuje ničesar. Ker za moje pojme dokazi niti ne obstoja, ker zakaj bi nekdo nekaj napisal, kar dejansko nekomu škodi. Ne? Dobili smo tudi ime policaja, ki naj bi ustrelil Blaža, ampak ta priimek je tako pogost v Sloveniji, da... A nejasnosti, protislovi, napak, sploh pa zamud pri pojasnjevanju Blaževe smrti strani vojaških oblasti je bilo preveč, kot tudi namigov, pričevanj in anonimnih telefonskih klicev, ki potrjujejo Barbarine domneve, zato ni razumljivo, da odgovorni tedaj in zdaj niso reagirali na njene hude obtožbe ali pač molče čakajo, da se prah poleže. Ljudje v bistvu se odzivajo na knjigo in me tudi usmerjajo naprej. Tako da mogoče še leto, 2 leti bo potrebno, ne več, ne govorim naslednjih 15-20 let. Mislim, da je čas, da povemo, da je tukaj Evropa in ni Afganistan. Za angleško verzijo, ki bo izšla čez poldrug mesec, natanko 16 let po Blaževi smrti, je Barbara pridobila tržaškega založnika, saj samo založbe finančno ne zmore več, zmore pa poguma, da se sooči z domačo vojaško nomenklaturo, kajti kaj pa, če je vse res? Tako v knjigi, kar sem tudi zapisala, kar je mogoče zdaj drugače. Okay. Tle je bil še mičken, je še par slikc not črno-belih. To koliko je? Zdaj županja je brala, rekla, da je najbolje De. Pretreslo, ko je, mislim tako, ona ga je poznala še, ki je hodila na šolo, ne? Je bila tudi na pogrebu, De, takrat Festrova, ja. Tako pokriva. Pač samo mora, je res, da nobel ne verjame, ne? Ker zagrize od kužek v hrbet. Težko, ne.